Lep pozdrav vsem. Nacionalna raziskava je pod naročilom Urada za enake možnosti bila izvedena v letu 2009. Podatke smo do konca analizirali v letošnjem letu in v tem mesecu izdali tudi poročilo. Poročilo mislim, da bo na voljo tudi na spletni strani Urada za enake možnosti v celoti. Danes predstavljamo samo nekaj najbolj pomembnih izsledkov. V raziskavi gre za prvo nacionalno raziskavo v Sloveniji in sicer je bila raziskava in prevalenčna in incidenčna. Prevalenčna pomeni, da smo raziskovali, koliko je nasilja, incidenčna pa, kakšne vrste nasilja vse ženske doživljajo in kako pogosto ga doživljajo. V prvi fazi sta v raziskovalni skupini sodelovali še dve kolegici pri vprašalniku, in sicer dr. Ines Kvaternik in dr. Vera Grebenc, obdelala je pa vse naša kolegica Amra Šabič. Vprašalnik za raziskavo obsega 20 strani. Tole je vprašalnik, takole smo ga stiskali. Skupaj vprašanj je tam okoli 70, obsega pa 9 poglavij. In sicer poglavja so bila demografski podatki, osebni statusi in okoliščine, potem vrste nasilja. Nasilje smo razdelili na fizično, spolno, psihično, ekonomsko in omejevanje gibanja, stikov in osebne svobode. Potem smo hoteli nekaj izvedeti tudi o povzročiteljih nasilja, o tem, kako se odločajo za odhod iz nasilnega odnosa in sedanje stanje. Vzorec je bil velik, in sicer 3000 žensk, zato ker smo predvidevali že na samem začetku, da bo odziv majhen. Raziskave v svetu kažejo, da je takrat, kadar se raziskava prvič izvaja, odzivnost zelo majhna, in sicer od 20 do 30%, in izkazala se je zelo podobno pri naši raziskavi, odzivnost je bila 25%. Se pravi, da smo od vzorca 3000, slučajnostnega vzorca 3000 žensk, dobile vrnenih 725 vprašalnikov, veljavnih vprašalnikov, te smo potem tudi obdelali. Mogoče samo za začetek par ključnih ugotovitev, ki jih je pokazala raziskava, malo bolj vsebinsko bosta pa potem predstavile še kolegice Mojca Urek in Darja Zaviršek. Vsaka druga ženska od dopolnjenega 15. leta starosti je doživela eno od oblik nasilja. Se pravi, celo malo več kot vsaka druga ženska, ker je bilo 56,6%, največ je psihičnega nasilja od dopolnjenega 15. leta starosti, potem fizično, ki ga je približno četrtina. To kažejo tudi recimo isti odstotek je pokazala tudi raziskava, ki so jo delali na znanstveno-raziskovalnem središču v Kopru. Potem sledi premoženjsko, omejevanje gibanja in pa spolno nasilje. Zdaj v zadnjih 12 mesecih, se pravi v enem letu, v zadnjem letu pa lahko rečemo, je tudi doživljala nasilje vsaka druga ženska, zato ker je bilo psihičnega nasilja izredno veliko, 49,9%, manj je bilo pa fizičnega, spolnega, premoženjskega in omejevanja gibanja. Če bi vzeli recimo samo zadnje 4 vrste nasilja, potem ga je v zadnjem letu doživljala vsaka 5. ženska. Mislim, da je pomembno to povedati predvsem zato, ker smo do zdaj operirali z podatki iz sveta, rekli smo vsaka 7., vsaka 5. ženska in tako naprej. Zdaj vemo, da ga je v Sloveniji od 15. leta starosti doživljala vsaka druga ženska in v zadnjem letu vsaka 5. brez psihičnega nasilja in vsaka druga zatem. Zdaj to, kar je raziskava tudi pokazala in kar se mi zdi zelo zanimivo, je, da ženske, ki doživljajo nasilje, svoje zdravje ocenjujejo slabše, veliko slabše kot ženske v splošni populaciji. Edine, ki ga ne doživljajo zelo slabo, so ženske, ki doživljajo psihično nasilje, ženske, ki doživljajo pa spolno, fizično, premoženjsko gibanje in omejevanje svobode, pa imajo hujše posledice na zdravju zaradi nasilja, ki ga doživljajo. Predvsem je to, kar je bilo za nas zelo presenetljivo in tudi, ne toliko presenetljivo, kakor smo bile presenečene nad visokim odstotkom, je strah, ženske, ki doživljajo strah,
in alarmanten podatek o tem, koliko ženski doživlja spolno in fizično nasilje, redno razmišlja o samomoru. Strah, depresivnost in misli na samomor so v bistvu najbolj alarmantni podatki za zdravje. Drug podatek, ki je še pomemben, je to, da ženske doživljajo ali pa začnejo doživljati nasilje v času nosečnosti. 5,5% žensk je doživljalo nasilje v nosečnosti, večina od njih je začela nasilje doživljati ravno takrat in potem seveda se nasilje v nosečnosti nadaljuje tudi v nasilje nad otroci. 4,7% žensk je poročalo, da so nasilje po porodu doživljali tudi njihovi otroci.